Spoštovane gledalke, dragi gledalci, dobrodošli v novi epizodi oddaje Reflektor. Vsak si želi imeti lep top dom, v katerem se dobro počuti. Danes bo to naša tema in z mano sta dve gosti, Meta Zajec Bevk in pa Tina Simčič. Meta, ti si, bi rekla, to minimalistično logiko urejanja doma ob hkratni prisotnosti veliko majhnih otrok spravila v prakso. Tina, ti se pa ukvarjaš s svetovanjem, pomaga ženskam, mamicam, da bi doma, ne bom rekla, naredile red, ampak da bi nekako si oblikovali dom, sobe, prostore, tako da bi jim bilo bolj prijetno, sem prav povedala. Bolj prijetno in hkrati, da se v bistvu razbremenimo te skrbi za dom, da postane bolj lahkotna, da mi dobimo tudi čas tisti, ki je res dragocen, za vse tisto, kar nam je v veselje in da nismo sužnje svojega doma. Super. No, za začetek me zanima eno vprašanje, kaj vama pomeni dom? Zdaj, tle recimo v tej knjigi Teologija doma, odkrivanje večnega vsakdanjem, piše, ne, dom je kraj, kjer živimo, a je tudi veliko več. Recimo ta knjiga opisuje to, kako pravzaprav je dom kraj, kjer imamo neke prostore, obrede, srečevanja in to je pravzaprav tudi že neka presežna dimenzija lahko v našem domu. Ampak mene zanima, če vam jo zdaj vprašam, iz nič. Kaj vama pomeni dom? Kaj bi rekli? Ja, iskreno, ob besedi dom je meni rata toplo pri srcu. In to si želim v naš dom vnesti. To toplino, da, a ne, če vzamemo zunanji svet kot stres, sicer ni vedno stresen, ampak, a ne, da prideš pa domov, da sem pa doma, zdaj pa tukaj sem pa lahko res sproščen, miren, varen, je to hiša ljubezni in veselja, razigranosti, tako, kot si rekla, srečevanja, ampak predvsem to, da se iz zunanjega sveta umaknem nekam in ne obratno, ne, da moj dom predstavlja meni stres, ne, se pravi, moram meni služiti in moji družini in ne obratno, ne, da bom jaz toliko in toliko časa posvečala zdaj temu urejanju ali pa ne vem, ampak da bo, ko pridem domov, je že totalen relax. Zem. Če sem tako izrazil, ja. Ja, jaz bi se kar strinjala z Meto, se mi zdi, da si zadela vse bistvene točke. Tako res eno tako zatočišče, kjer si sproščen, kjer je ja, ta toplina, pristnost, neko varnost čutiš, tako ti, kot vsi v bistvu ostali družinski člani, da se strinjam čisto s teboj. In to je verjetno neka kombinacija fizičnih, torej lastnosti doma, prostora, urejenosti in to tudi odnosov, ki jih spletamo v njih, ampak to ni tema naše današnje oddaje. Tina, torej ti se poklicno tudi ukvarjaš s tem, da svetuješ pri urejanju doma, pa me zanima, kaj so tiste zagate, zaradi katerih te največkrat ljudje pokličejo, oziroma kaj je tist, recimo v mojem primeru je to stavek, imam polno omaro, pa nič za obleč. Kaj pa te, recimo, ženske napišejo, povejo, potožijo, da ugotoviš, da je res treba eno pomoč tukaj? Ja, tudi to je eden od razlogov, ne, da imajo prepolne omare vsega, dejansko pa ne vejo niti več, kaj imajo doma, zakaj je to sploh v dom prišlo, s katerim namenom in kaj naj sedaj s tem naredijo? V bistvu ženske na neki točki začutijo, da je vsega preveč, da ne zmorejo več, da se je nakopičilo, navlaka, jim v bistvu otežuje življenje in povzroča sam nek dodatni stres in se znajdejo na eni taki mrtvi točki, ko v bistvu ne vejo sploh, kje pa kako začeti. In jaz jim potem pomagam, da naredijo ta prvi korak naprej, da sploh začnejo, ker veliko krat, ko se nam v vseh teh letih toliko nakopiči, je res najtežje začeti, ne, ta prvi korak narediti. In potem v bistvu skupaj začnemo, nekatere potrebujejo več moje pomoči, torej je to bolj konstantna pomoč, da res pridemo čez vse kotičke doma. Pri nekaterih se pa mogoče, ne vem, če je to fizični obisk, z obiskom dvema že odpre, vejo, kako nadaljevati. Oziroma jaz pomagam tudi preko spleta, vodim spletne tečaje, se mi pridružijo ženske, gremo skozi celostno in v bistvu, ker ključno je, da one ponotranjijo v bistvu ta mindset, ne, če lahko tako rečem, tega, da manj je več, da se potem tudi naprej znajdejo, ker stvari res hitro pridejo spet znova v naš dom in če ne vemo, a ne, kaj potem narediti in če ne znamo že jih zaustaviti, preden pridejo v naš dom, smo potem vedno v tem začaranem krogu.
Meta, v vašem domu ste se, ravno ko so bili otroci majhni, odločili za to, da boste pristopili malo drugače k temu, kako boste uredili svoj dom. Ja. Dej mi malo o tem povej, kaj so bili te triggeri, razlogi, vzroki, ker ko si ti zdaj Tina razlagala, ne, sem razmišljala sama pri sebi, da vendarle prisotnost otrok ali pa manjših otrok prinese ogromno enih stvari v doma. Ne? Od oblačilc, ki so premajhna, ravno še prav jih šparamo za naslednjega, da ne govorimo o igračkah, o krasnih risbicah iz vrtca, šole in tako naprej. Ne? Včasih res ne veš, kaj bi s tem, pa me zanima, no? Kako ste vi na konkreten način k temu pristopili, Meta? Jaz sem v bistvu se s tem srečala, ko sem imela drugega otroka. Zdaj imam tri, tako da stvar lahko sam potrdim, da v resnici pač deluje. Namreč, mi dva z možem sva stvari dobesedno prekladala iz ene sobe v drugo, pa malo na podstrešje, pa malo, joj, a bi tole si kdo sposodil, da malo dal izpod nog. In potem sem na eni točki se srečala s knjigo od Marie Kondo, in me je blazno pritegnila in sem mislila, to pa je rešitev, sem se tako res oklenila. Sicer zdaj, po letih, ko to živimo, si upam reči, da je morda zelo oska ta knjiga v nekaterih pogledih in že samo, če vzamemo, da živimo v podnebju, ki ima 4-letne čase, je malo utopično pričakovati res imeti tako zelo malo stvari, saj družina s 3 majhnimi otroki pač enostavno stvari so, moraš imeti avto, sedeš v avto, ker drugače ne moreš iz točke A, točko B. Skratka, so ene stvari, ki so neizogibne, ampak vse in v samem bistvu pa le, a ne, manj stvari pri nas pomeni, da tudi otroci recimo vejo, kam stvari sodijo, ker ima vsaka stvar v hiši svoje mesto. Prej smo vedno nekaj iskali. Ni bilo škari, ni bilo selotejpa, ni bilo neves, vedno, a ne, je bilo nekaj, kar smo iskali. Zdaj pa enostavno vemo, imamo ene dobre škarje v kuhni in otroka točno veste, to so škarje od mami, ki se jih ne vzema sploh. Oziroma, če jih res hočeta, prijeta vprašati, a smeva te, drugače imata pa one dva vsak svoje šolske škarje in je to to, a ne? Nimamo, se pravi, nimamo enih škarij, tako kot Marie Kondo rada reče, ena stvar, pa nobenega duplikata, se pravi, nekaj duplikatov imamo, ampak res načrtno in vsaka stvar ima svoje mesto v hiši. No in tako smo v bistvu prišli do tega, da, a ne, če moraš pa ti skozi nekaj prestavljati, smo dali pa vse ven in kolikor imamo prostora, tako smo ga smiselno izkoristili. In zdaj vidva, da ne rabimo večje hiše ali pa več sob, več prostorov, pa v resnici manj stvari, pa tiste, ki nam zares služijo. Tako. A ti delaš, Tina, tudi po temu sistemu Marie Kondo ali kako drugače? Ne, v bistvu moja zgodba je tako zelo identična Metini, tako da se zelo najdem v tem. Tudi v tem, da sem prebrala njeno knjigo in mi je na določenih področjih zelo razsvetlila stvari, ampak se nisem našla toliko v tej njeni filozofiji, da bi v bistvu pristopila k temu, da bi naredila njen certifikat. Tako da v bistvu v glavi, v praksi uporabljam tudi njena znanja, ni pa to, no. V bistvu, mogoče tako bi rekla, da delujem bolj celostno, bolj s pogledom tega, da se prilagodim družini na njen življenjski stil, na sezono življenja, v kateri je družina, ne, tako kot si ti rekla. Drugače, če imamo 3 ali pa enega otroka, drugače, če je mož bolj prisoten doma, kot pa če ni, drugače, če je nekdo v družini bolj nagnen k kopičenju, kot pa če ni. Tako da v bistvu zelo probam preplest določene strategije in sisteme in se v bistvu čim bolj približati stranki. No, torej ste obe omenili to kopičenje pa prekladanje stvari. Kaj v bistvu, a se vama zdi, da je to mogoče, nekateri ljudje so bolj nagnjeni k temu kot drugi, to je sigurno res, ampak a je to mogoče tudi kaj psihološko tukaj, ne vem, kaj pa vem, da meni primer, recimo, če smo živeli v otroštvu v nekem pomankanju ali pa tako, da ni bilo ekonomske varnosti, so ljudje res navajeni vsako stvar res obdržati, pa morda bo še kdaj prišlo prav, pa bomo pazili, pa bomo pospravili, ne radi dajo stran, ne? Ker se jim zdi, da mečejo stran nekaj, kar so si težko prislužili ali pa dobila, ne? Tako da v bistvu, kaj so mogoče še neki razlogi za to, da malo hrčkamo, ne? A je to lenoba? Mislim, kaj je? Ali je to skupek stvari? Ok, bom najprej jaz. Jaz bi v bistvu rekla tako, da moramo predvsem najprej tudi razlikovati med tem, da ok, mi določene stvari shranjujemo, pa mogoče se nekje doma nakopiči kakšna navlaka, pa tem, da gremo v malo bolj ekstremne primere, a ne, ko pa res govorimo o kopičanju,
pa mogoče v tem že obsesivno-kompulzivni motnji, ki tukaj pride. Ampak definitivno, Tina, jaz bi se strinjala s tabo, da tukaj zadi so neke druge stvari, ki so k temu pripeljale. Ne? Lahko so neke travme, neke stiske, ki so se nam dogajale v otroštvu, tudi to pomankanje. In ravno zaradi tega jaz tudi večkrat rečem, da se moramo truditi razumeti generacije pred nami, ki so živele v tem pomankanju in danes ne, bolj kopičijo, bolj shranjujejo vsako stvar, ker imajo v sebi ta strah, kaj pa če, pa enkrat bo sigurno še prav prišlo. Lahko je tudi v bistvu dedno, tudi v tem smislu, da smo mi lahko celo otroštvo gledali nekoga, ki je vse shranjeval in je v bistvu to nam toliko znano, da je v nas in moramo mi delati na sebi, da te vzorce lahko pustimo za seboj. Kopičenje pa lahko tudi v bistvu pripeto na kakšno drugo duševno stanje, ali je to depresija, obsesivno-kompulzivne motnje in se to vse prepleta ne? In je treba res na globji ravni reševati te težave. No in kako recimo, kako opažate, da to, da imaš doma preveč stvari, bomo rekli kar na vlake, se pravi ne ja. Tistih stvari, ki nam resnično služijo, ja. Ampak tistih, ki tudi ne. Ja. Kako pa to v bistvu negativno vpliva na naše življenje, pa na naše odnose v družini lahko? Ja, jaz bom iz druge strani začela odgovarjati na vprašanje. Če tega nimaš, kaj vse pridobiš s tem? Se pravi, če jaz nimam na vlake, imam čas za otroke. Sedeti z njimi na tleh, risati, barvati, sestavljati kocke, karkoli si želijo, brati knjigice. Se pravi, imam čas. Če mi ni treba non-stop brisati prahu, a ne to tako čisto intermeco. Mi dva v naši družini sva alergična na pršice. In meni je tudi iz, čisto iz zdravstvenega vidika, da hiša služi meni in ne jaz njej. Zato jaz nimam poličk in okraskov, ampak imam stvari, ki mi dejansko služijo in mi ni treba biti sužen lastni hiši. Potem čas imam za moža, čas imam za obiske, za odnose, se pravi vse tisto, kar je meni bolj pomembno, kar je meni bolj dragoceno in se ne ukvarjam z mojim domom. Se pravi, a ne, v bistvu treba je prideti do tega, a ne, da odstraniš vso na vlako in potem kar naenkrat ugotoviš, da imaš čas še za druge stvari. Ko gospodinstvo ni več obremenjujoče, ampak osvobajajoče v tem smislu, da okay, lahko pripravim zdrav obrok za mojo družino, lahko otroci sodelujejo, a ne, imam čas za tisto, kar meni veliko pomeni. Ne? Meni se zdi, da več pozitivnega prinese to, ko stvari grejo, kot pa obdržati več stvari. Pa da se še navežem naprej, se mi zdi, da si zelo dobro povedala, se pravi na vlaka, kot jo imenuje ta te dva, The Minimalists. Mogoče lahko pogledajo gledalci, če želijo. Na YouTube-u. Na YouTube-u, ja. Recimo, one dva pravita, pred čem bežiš? Kaj hočeš prikriti z vsem tem, kar držiš pri sebi? Se pravi, več kot jaz nakopičem, a ne, jaz se v bistvu s tem obdajam, da se zaščitim, pred čem bežim, pred čem se ščitam. Zakaj rabim vse to? A ne? Po drugi strani se mi zdi ful dobra teorija, ene druge isto youtuberke, Minimal Mom, tudi nedolgo nazaj rekla, ne, vse, kar lahko kupaš za 20 evrov v 20 minutah, se pravi stvar, ki jo imaš že doma, pa ti ne služi, pa se jo bojiš dati stran, če to stvar lahko za manj kot 20 evrov dobiš v manj kot 20 minutah, se jo ne dati bati stran. Če jo boš enkrat nekoč spet potreboval, jo boš lahko na enostaven način dobil. Ne? Se pravi, je pa res, da moramo razumeti ne, vse generacije nazaj, ko niso imeli dejansko 20 evrov. Jaz si zdaj upam reči, da a ne, nas je mnogo več tistih, ki rečeš, ok, bom pa dal 20 evrov za, ne vem, pekač za vafle, ne, recimo. Ja, pa v bistvu tukaj sam sebe na razumski ravni pomiriš, a ne? Ker v bistvu zade je nek strah. Ne upam si dati strah, ne znam dati strah. In recimo s tem pravilom, a ne, če mu rečeva pravilo, pomiriš sam sebe na razumski ravni, v redu je, a ne? Čaka me, sem varan, a ne? In na ta način potem res lažje spustiš stvari. A imamo strah pred tem, če recimo, ko ta odločitev najbrž nekaj časa zuri ali pride nenadoma in skratka potem se odločiš, da boš nekaj spremenil, da bo dom od zdaj naprej malo drugačen in da bojo to neki konkretni koraki, mi jih boste opisali, recimo kako je prvaju zgledali, kaj ste vse naredili za to, ampak se pravi, a je prisoten tudi nek strah? Verjetno ja. Ja, kaj je strah pred spremembo, ne? Ljudje se bojimo spremembe. Strah pred spremembo, strah pred v bistvu prihodnostjo, a ne? Ja. Ali pa nas uklepa še neka preteklost. Tako. In tudi pri tem odpravljanju na vlake je res pomembno, da živiš nekako za čim bolj za sedanjost.
Seveda to ne pomeni zdaj, da nič ne pomisliš za nazaj pa za naprej, ampak kaj mi danes služi, a ne? Ne ukvarjaš se s tem, kaj mi bo čez 20 let prav prišlo ali pa kaj mi je 5 let nazaj dobro šlo, kaj sem rada nosila, kaj sem uporabljala. Kaj danes uporabljam, kaj danes je tisto, kar je meni v veselje. No, se pravi, kjeri konkretni koraki recimo so bili prva smeta, ko ste se odločili? Iskreno to, da se je meni zdelo, da ogromno časa porabim za te stvari. Se mi je zdelo, da gospodinstvo te tako posrka in da toliko ene energije in časa daš. Zdaj imamo eno zelo svežo izkušnjo, ko sva se z možem pogovarjala, ne, to, konstantno je treba misliti na to, da stvari prihajajo v dom in jih je tudi konstantno, zato treba ven spravljati. Šli smo na eno potovanje in sva rekla, nič, vzeli bomo vsak otrok res, se pravi, ročno prtljago za naletalo in dva kovčka sva imela pač mi dva z malo več stvari, malo več opreme in to je bilo to. In smo šli za 10 dni. In se je izkazal, da nam absolutno nič ni manjkalo, ničesar nismo pogrešali. Se pravi, vsak je imel en pulover, ene čevlje, nismo rabili, a ne, toliko imamo vsega. In ko sva se vračala domov, sva rekla, si videl, ej, nobene stvari nismo pogrešali, oprali smo, kar smo rabili, in to je bilo to. A ne, predvsem se mi zdi, da mislimo, joj, pa rabimo to, pa za lepš, pa za tako, a ne. Bom še enkrat rekla, ja, živimo v 4-letnih časih, potrebujemo določeno mero fleksibilnosti. Ampak rabimo pa 3 škorne na osebo doma. Ene dobre, ampak ene. A ne, in isto gre za... Kum jaz te govoriš, ne, če recimo dežuje, ne, ja, pa otrok se rabijo, tako, ne, za... Tako, ja. Ampak enostavno, in isto, a ne, rabiš 3 puloverje, ne pa 15, a ne, kar radi, potem imamo tako, zdaj sem se sicer oblačil lotila, mogoče malo neposrečeno, ampak to se mi zdi ena taka, ki se vsak lahko poistoveti s tem, a ne. In isto gre, ne vem, koliko setov barvic rabijo otroci, ne, ene dobre, pa je dovolj. Ne, mislim, in vi ste se takrat odločili, niste začeli kaj kar lepo stran metati, oziroma orang selekcija, se pravi vreče, ja. Škatle, kako je to zgledalo? Prav tista prvi ruker je po mojem moža infarkt, oprosti, Primož. Namreč on je šel v kino z najino skupno prijateljico in sta šla gledati nekaj, kar jaz ne prebavljam, neko znanstveno fantastiko, ne vem, kaj sta gledala, spoh me ne zanima. In jaz sem takrat isto knjigo glih prebrala in potem je bil večer, otroke sem dala spati in sem zdaj pa jaz to se lotila rumpelkamre. In kaj prišel domov, so bile stvari v črnih vrečah, znaš, ti ima tako dobesedno nagrmadene do ene višine. Jaz ga nikoli nisem vprašala, sicer kako do takrat ni rekel, a to je zame pa znak, da. Pa seveda ni bil, pa zelo se je strinil in zelo je bil osvobajajoč občutek. Drug tak občutek je bil pa, ko smo v bistvu hišo začela prenavljati, pa sva vse naše stvari zbasala v škatle, pa jih peljala enim prijateljem, ko so imeli plat za skladiščenje. In takrat smo živeli v eni mini sobici, cel del ostale hiše smo prenovili, in potem, ko sva tist pripeljala nazaj na dvorišče, se spomnim, da sem mu rekla, sploh ne nosva noter. In sva na dvorišču, se prav spomnim tistih Bauhausovih velikih škatel za selitev, odprla vse, pa sem zaprla nazaj. Pa sem, hvala, sem ne rabo. To spoznala sva, da koliko je bilo res osvobajajoče to, da ni bilo treba brisati prahu iz okraskov in stvari, ni bilo ničesar, kar ne rabimo. Samo tist, kar rabimo. In smo se osredotočili čisto, seveda prihajajo druge stvari. Sej, ne rečem, da se to kdaj neha. To je konstanten proces. Sam enako je kot s fitnessom, ne? Dobiš mišice, vedno lažje. Tako. Kako ste pa vrva, Stina, recimo, ko ste se odločili to v prakso spraviti? Ja, v bistvu jaz sem bila idejni vodja, tako kot Meta. Mene je v bistvu na drugi porodniški v bistvu isto to doletel, da dejansko sem opazila, da se čist preveč ukvarjam s tem, da prelagam stvari ves čas levo, desno, da že tako zjutraj, kad sem se zbudila, da sem na komodi v spalnici videla samo ene kupe stvari, ki so pač prišle v dom z dvema majhnima otrokoma in to sva ves čas prelagala, mene je to začelo obremenjevati. Sem začela malo raziskovati, kaj je za tem in sem v bistvu prišla do tega, da dejansko imamo preveč stvari. Pol sem pa začela v bistvu vsak trenutek, ko sem lahko, po delčkih odstranjevati našo navlako. Parkrat sem prosila za varstvo babico, da je v bistvu počuvala otroke, da sva z možem res imela eno večjo akcijo. In ja, vsakič je bil tisto občutek, wow, zdaj pa lažje diham, lažje začne dam
lažje začnem dan, bolj sem prisotna z otrokoma, lažje v bistvu odklopam ves tist to-do list v moji glavi, ki se nabere, a ne? Ko misliš, da te tiste stvari, tudi če so v najglobjem predalu, ne obremenjujejo, ampak v resnici ti nekje ostanejo in te bremenijo. Tako da jaz vsakem priporočam, da se loti, pa ni treba iz danes na jutri, tako kot si damo nek pritisk, da moramo pa zdaj vse urediti v enem dnevu ali dveh, ampak res, da si damo tisto dovoljenje, da gremo postopoma, predal za predalom in sigurno pridemo do tistega občutka, wow, zdaj pa lažje diham doma. Torej, če prav razumem, ti svetuješ, da se postopoma lotimo zadeve. Dobro, zdaj recimo, mogoče Meta pri vas je bilo malo drugače, ki je bilo tudi še z prenovo, pa to, ja, ne, povezano, ja, pa sta imela v bistvu, sta mogla, pravzaprav, videl, sta, ja, mogla, ne? Odstraniti vse, da ste sploh lahko prenovili. Zdaj pa recimo, če ni tega zunanjega, ja, ne, dejavnika, ki te malo prsil, kako se je pol najbolj še recimo lotiti? Ali se najprej najbolj problematičnega kota, ali najmanj, ali otrokovega, ali moževega, ali svojega? Ne, bo, ne. Jaz bi rekla, da začne vsak, se pravi, nosilec gospodinstva, če se tako izrazim, uh-huh, a ne? Se pravi, jaz lahko svoje stvari. Uh-huh. Najprej začeti pri sebi, nujno s svojimi stvarmi. Zaradi tega, ker če bomo, a ne, ti delaš tako, ti delaš narobe, bo to sam, a ne, blokada in ne bomo delač prišli. Se pravi, ko ti pri sebi prepoznaš, pa tudi, če noben drug ni s tabo pač on board, kako, ne, da bi sodeloval, v bistvu, ko vidijo, da kako si ti začel živeti, kar, a ne, zgledi vlečejo. Zdaj, lažje je pri mehnih otrocih, no, saj si upam reči, da smo, ne vem, ti, jaz tudi ti, ne, tvoj otrok, verjeten, oblačila, verjeten, vse me kupujemo, gledamo, kaj je za stran premajhno in tako. Tukaj seveda imamo me več svobode, ampak recimo moževih stvari, a ne, pa res se mi zdi ne fair, to mora pač vsak sam prijeti do tega. No. Uh-huh. Ampak se, yeah, mi zdi, da saj moški, no, saj moj mož je tak, da je že po duši bolj minimalistično. Imajo manj stvari, a ne, v ženski, ja, tudi, ja, se upažam. Ja, ja, tako. Uh-huh. Ja, manj stvari, ampak so velikokrat tako zelo navezani tudi, uh-huh, na njih, a ne, saj tudi jaz pri svojem delu to upažam. In ja, začeti pri svojih stvarih, absolutno, pa tam, kjer se ti počutiš varno. Torej, če ti čutiš, da ti bo obleke težko odstranjevati, ker so zrava nalepljena številna čustva, se ne počutiš dobro v svojem telesu, ti je težko dati karkoli stran, ne začneš tam. Potem greš raje v kopalnico ščistili začeti, kjer nimaš nekih čustev zadej. A ne? In vsakič, ko nekaj premakneš, kot si prej rekla, je lažje in utrdiš to zaupanje tudi v svoje odločitve, ker v bistvu odstranjevanje na vlake je zelo naporno lahko, ker ti moraš ves čas razmišljati, a je zdaj prav, da to dam stran, a ni prav, a ne. To je v bistvu konstantno sprejemanje nekih odločitev. In je zelo pomembno, da mi zaupamo sebi, da delamo prav in v dobro sebe. No in kako pa recimo, kako, ok, tukaj imamo par predmetov, jaz se lotem pospravljanja, kako se odločila, a tole obdržim ali ne, kaj so od neka vprašanja, ki si jih moramo zastaviti, zdaj Marie Kondo pač prav primeš in če ne sparka joja, ne, torej če ne užge veselja, iskrice, damo kar strana, ne, to se zdi meni malo hudo, ne, zato ker v resnici, recimo, kaj pa vem. Držzobno ščetko. To, ja, kako si lepa, ja, kako nisi zdaj vesela. Zaljubljen v njojo, ja, pa seveda, ja, trikrat na dan rabaš, ja, ne, in, ja, tako naprej. Se pravi, kako se bolj odločiti, kaj obdržati, kaj ne? Ja, ta intuicija se predvsem vklop potem, ne, ko prideš že malo naprej, ko se že toliko utrdiš, da zaupaš sebi. Tako da najprej so res ta najbolj osnovna vprašanja, kdaj sem to nazadnje uporabljala, ali to rada recimo sploh uporabljam, a se v tem dobro počutam, ali je to že, koliko časa je to že nekje na polici, pa v bistvu nihče ne uporablja, ampak imamo v hiši samo zaradi tega, ker se pač noben s tem ne ukvarja. Ne? Ali bi to zdajle, če bi lahko še enkrat kupila, bi sploh še enkrat kupila, če ne bi bilo mogoče zdaj to znižano, ali bi res še enkrat investirala tok denarja noter. Pa meni je tudi eno vprašanje tako zelo dobro, če si predstavljaš, da se zdaj, ne vem, ta knjiga polije z rdečim vinom ali pa ene tvoje hlače, da se vprašamo, koliko smo res pripravljene vložiti svojega časa pa denarja v to, da to stvar rešimo. A ne? In če si rečem, ojo, ne, pač ni šans, jaz nimam časa za to, je to tudi en tak znak, da ta stvar nam pač ni dragocena.
No, kaj pa s predmeti? Zdaj bom pa odprla to kategorijo predmetov, ki imajo malo čustvene komponente zraven. Recimo, zaradi nekih sorodnikov, ki so mogoče preminuli, pa so nam nekaj podarili, kar nam veliko... Oni so nam veliko pomenili in zdaj imamo občutek, da ta predmet ali pa te predmete obdržimo. Druga kategorija teh čustvenih je recimo, ne vem, darila, ki nam ljubi ljudje prinesli iz kakšnih potovanj in tako naprej. Tašča, lep šal iz, ne vem, Indije in tako naprej. Bolj pa recimo to, kar otroci sabo prinesejo, se pravi darila za materinski dan, iz gline obesek, risbica z bleščičkami, ob zaključku šolskega leta. Vemo, ne, velike teh priložnosti, oni se zelo potrudijo, zelo lepo to tudi naredijo, smo tega vesele, ganjene, a obdržati, ne, koliko časa, ja, no, me zanima. Mogoče tukaj sam en tak stavek, ki je meni tako ostal v spominu in se mi zdi, da vedno zadane tistega, ki mu ga povem. Če je vse dragoceno, nič več ni dragoceno. A ne, če je čisto vsaka slika, vsak spominek, čisto vse dragoceno, v bistvu res se tiste, ki pa so tako pomembne za nas, se kar izgubijo. Tako da je res fajn, da se tega zavedamo, da pač mi vsega ne moremo shraniti, skladiščiti. Ker potem pridemo sam do ene kopice stvari, ki pač izgubijo tisto vrednost. Tako da, ja, različni pristopi so za različne stvari, predvsem se moramo znebiti tega občutka krivde. Zdaj sem pa jaz slab človek, če dam nekaj stran, kar sem dobil. A ne? Moramo v bistvu razumeti, da ali katerokoli darilo dobimo z nekim namenom, je v bistvu ta namen opravljen takrat, ko jaz darilo dobim. In tisti, ki nam je nekaj podaril, sigurno tega ni dal z namenom, da bomo mi zdaj s tem celo življenje obremenjeni, ampak je podaril zato, da nam bo nekaj koristilo. Seveda ohranimo neko spoštovanje, a ne? Ni zdaj to, da kar zmečemo vse stran samo zato, ker nam ni všeč. Pač se poslovimo pa probamo ta predmet vsem spraviti v druge roke, da ga nekdo spet uporablja. Ampak ja, treba je narediti neko selekcijo. Ja. Si dati to dovoljenje, da to naredimo dejansko. Jaz bi dodala mogoče tukaj sam, ki si vprašala, ali ljudje, ki so že umrli, pa so nam nekaj podarili, ali smo res čustveno navezani na te stvari. Ali? Jaz tukaj vedno rada rečem, da naši spomini vedno živijo v glavi. Spomin ne živi v tem specifičnem predmetu in jaz absolutno ne pravim, da ne vem, ko nekdo umre, da zdaj pa vse njegove stvari zmeč stran ali pa ne vem, obdrži eno, pa tisto res, ki jo ceniš in ti je dragocena. In se mi zdi, no, tako, da z eno stvar, a ne vse, da bi pa v življenju ni umrl toliko ljudi, da bi rekla, zdaj imamo pa še zmeri 200 predmetov doma, ne, ampak 3, 4, 5, mogoče kakšno sliko, ne, tako, take stvari, da res od fizičnih predmetov se pa tudi poslovimo ravno zato, a ne, ker si prej zelo dobro rekla, mi živimo v sedanjem trenutku. A ne, in pač, kar je bilo v preteklosti, živi v našem spominu. Tako. Ni treba, da nas predmeti na to vežejo, upozarjajo in tako naprej. Ja. A je kakšen prostor ali pa kakšna taka črna ovca, če rečem v stanovanju, kjer imamo vsi probleme ali pa kjer se pogosteje zapleta, ne vem, prej si rekla rumpelkavna, ne? Dobra slovenska beseda, se pravi, to je nek prostor na podstrešju, v kleti, kjerkoli, shramba, v blokih je druge, v hiži je spet druge, kamor dajmo res tako, ne? Pa kar vrata zapremo, pa malo temno je not ponad, pa malo prašno, ne? Ne gremo glih not z blazno super občutkom, ne? A je tak, imamo tako vsi kakšno tako, kakšen okostnjak v omari, no? Če se če matko izražamo. Če ne drugega, pa lopo na vrtu, nekaj imamo. Nekaj moramo, mislim, nekaj moramo imeti. Ja, po moje imamo in tudi prav je, da si damo kot neko dovoljenje, da je ok, tudi če je kakšna taka sobica ali karkoli doma. Jaz pač dam to vodilo ženskam, naj res poslušajo sebe, a ne? Ko pa tebe to začne obremenjevati, pa čutaš tist pritisk pa breme, daj pol pa pojdi v akcijo, pa se loti tega, pa res sprejmi odločitve, pač kaj bo tukaj ostalo in kaj ne. Pa tudi zavedati se moramo, da mi gremo čez različne sezone v življenju, pač na določeni točki je res težko biti čist povsod popovan, a ne? In to je tudi ena taka iluzija, ker nikjer ni vse urejeno, niti v mojem domu, niti imeta pretep, ni ves čas vse urejeno, sem prepričana. In tudi to moramo sprejeti, ne? Da pač in si dovolj, ne? Točno to, ja. Tako. Bolj, v bistvu bi se jaz tukaj navezala na to, a ne, da eno je urejenost, eno je pa to, da recimo, če se ti napovejo obiski, imam jaz v 15 minutah, pa če je totalna štala, če se smem tako izraziti,
V 15 minutah jaz vse lahko sprejmem ljudi, ne zunim, ojoj, oj, groza, ne, nekdo prihaja, ampak lahko pospravim kuhno, lahko pobrišem mizo, lahko uredim kavč, tako da, da pridejo ljudje, se usedejo in da skupaj spijemo eno dobro kavo. Se pravi, ne, tudi normalno je, v domu živimo in stvari uporabljamo in se umažejo in se pokvarijo in se, a ne, vedno je neko vzdrževanje, vedno je nekaj treba delati, a ne, nikoli ni, zdaj pa konce se pa usedem in to je to, vedno, a ne, to je umetnost, se je v resnici vse, spraviš, ok, zdaj bom pa samo noge v luft, pa kavica, pa, a ne, tako, vedno je nekaj, kar lahko počeš, sploh se mi zdi v hiši, morda v bloku, nimam te izkušnje, no, da se mi zdi v bloku, vse, kaj manjši prostor, je lažje to imeti z večjim prostorom ali pa z vrtom, je pa skos nekaj. In bolj je to, a ne, da če se ti nekdo napove ali pa če želiš pospraviti, ti to vzame malo časa, malo energije, malo truda. To je ful dober vidik, ne? Ker to res, ja vem, mislim, številne ljudi tak obisk spravi v stres, tu, ja, že če je napoveda, ne, recimo v soboto popovdne pridejo prijatelji ali pa sorodniki in je cela sobota namenjena potem temu, recimo, da se čisti, da se pospravlja, da je res, ja, generalka, bom rekla, ja, ne, ja, malo, da ne še okna pomijajo, a ne, ker v resnici vprašanje, koliko ti obiski res sploh opazijo, a ne, pomita okna ali pa, če je tam nekakšna kapljica, mislim, kakšna kosem prahu, ki je za vrati, a ne, ampak dejansko verjetno, ja, je dost lažje, če je zadeva skos približen v nekem stanju takem, pa če je manj stvari, ne. Enkrat mi je ena prijateljica rekla, joj, če pa ti priješ na obisk, mora pa vse prej spucati. Pa sem si mislila, a zdaj pa tako ti zdajo ljudem, da zdaj pa mora biti vse. Ne, ker tudi pri nas ni tako. In se mi zdi, da to pač v med osebnih odnosih, a ne, je tako, ti si mi pomembna kot oseba, ti si mi pomembna, kaj se ti v tvojem življenju dogaja, kaj se, kako je mama operacijo prestala. Mislim, še tvoj pes me bolj zanima, kakor pa to, a imaš prah za vrat. No, pač iskreno, tako je. Tako ja, pa... Tudi tukaj bi jaz sam to dodala, a ne? Sej, ni ključno, da ti pospravaš v 15 minutah, ko pride obiski. Meni se zdi, a ne, ključno to, da jaz vsak večer, recimo, ko naredim en tak reset doma, da mi vsi skupaj ekipno to naredimo v 5-10 minutah tako, ja, in se jaz v bistvu dan za dnem počutim zaradi tega boljša. Ja, ja. Ne sam takrat, ko pride obisko. Ja, seveda, ne zaradi obisko, ampak to tako, je samo jako dobra posledica tega. Ne, tako, ja. Ja. Kako sta pa recimo z otroki to, kako so otroci to sprejeli, oziroma na kakšen način oni te stvari peljajo? Tako, ker se mi zdi, da to je vendarle en stalen vir konflikta z otroci, pospraviti, pomiti za sabo, v kuhni, kdo bo pospravil krožnike, v stroj. Ne vem, čaj pa nas o tem vedno pogajamo, pa so že veliki, tako da, kako sta pa vedli, imate kakšen dober recept? Pa moja dva otroka sta res v bistvu začela gor rasti s tem občutkom, da manj je več, tako da ni se v bistvu to res dotaknili do te mere, da one dva zdaj prideta sama dva do mene, pa reče, lej mami, tega ne rabim več, te risbice si ne želim, pač je dovolj tista, ki jo imam, pa ne vem, mi prinese hčerka, par špangic za laske, pa reče, mami, ne rabim jih več, komu jih lahko podariva. Tako, res sta osvojila to, a ne, je pa res, da sta v bistvu od 2 let pa pol, recimo, s tem rasla gor in je to v njej vnotri. Ja, seveda, se pa mi še na dnevni ravni pogovarjamo o tem, jaz sem pač tisti opomnik, a ne, hej, a lahko prosim, čevlje pospraviš v omaro, ko priješ domov? Aha, mami, bom. In jaz se pač ob tem trudim, sprejeti to dejstvo, da verjetno bom jaz do konca življenja tista, ki jo bom morala opominjati, ker je tudi to del mene, pač del moje želje, da je pač to v omari in ne zunaj. In da pač tudi to probam narediti čim bolj s tako prijetno energijo. To seveda ne pomeni, da grem jaz v ta ekstrem, da jaz rečem, zdaj bom pa jaz to namesto vaju naredila, ampak jih spodbujam in ja, tudi jaz kdaj padem ven, a ne, zakričim pa rečem, halo, a lahko zdaj že to pospravita, ampak to so pač redki primeri. Načeloma pa ja, vesta, kaj je za narest, jaz to pomnem, pomagata recimo ja, zlaganje posode iz pomivalca, da pospravita stvari za sabo, ko jo končata z obrokom, skupaj zložimo, ne vem, v pralni stroj, v sušilni stroj, vesta, kam je treba pritisniti na kateri gumbak, ne, da se to zažene. In se mi zdi, da je to pač tudi dobro znanje za naprej, ja, da za to samostojnost, a ne. Ali bo to ona to lahko s svojim partnerjem, recimo, oziroma možu ženi, a ne, naprej te dobre navade upeljala. Ja. Jaz bi tukaj dodala samo eno besedo, ki jo ful podcenjujemo in to je rutina.
Rutina, rutina, rutina. Ko otrok pride iz šole, pa vrže šolsko torbo, pa čevlje, je to zato, ker razmišlja, aha, ko prijem domov, lahko naredim to. Če je pa rutina, aha, torbo obesim tukaj, čevlje dam v omaro, zdaj si gremo mit roke, a ne, in to, otrok to rabi tudi, a ne, veliko pedagogov, ko pač učijo, oziroma tudi strokovnjakov, a ne, pravi, rutina, rutina, to isto zvečer, a ne. Del večerne rutine je absolutno tudi pospravljanje kuhinje za to, da naslednje jutro ne prideš v totalen kabum in že zjutraj te kaos prejšnjega dne direktno gobac, no, mislim, pardon, ampak tako je, če smo čisto konkretni, a ne. In se mi zdi, da otroke, a ne, jaz pa si nobenih zaslug ne jemljem za karkoli, ampak jaz si želim, da ne bi moja bodoča snaha, ja, ne, ali pa zet, pa še ne pa, a nis mogla, mičkem bolj, lej to, zdaj pa pušča, čevle tam, gate so tam, štumfi pod poslom, mislim, kaj ste pa delali zadnjih, ne vem, 18-20 let? Ne, jaz bi rada otroke pripravila na to, da je pač to življenje in oni bojo odrastali s tem, vedno bodo rabili nogavice, kako bojo z njimi ravnali, je stvar, ki jih moram jaz naučiti, noben drugih ne bo. Tako no, je pa res, da sem jaz morda mičkem bolj zoprna. Od tebe, če smem, namreč, jaz rečem samo brisača. Samo to, jaz se ne prna se ne pogajam od brisača, mokra na tleh, nima kaj delati. Tako. Ja, jaz bi tako sam še dodala to, da tudi otroci so si med sabo absolutno različni, ja, a ne. Ja. Nekateri so bolj nagnjeni k temu, da jih vleče k neki urejenosti, pa k tej, da sprejmejo doslednost, pa tako. Kakšne pa teže premakniti, a ne, kakšni se bodo navezali na vsak kamenček, ki ga najdejo v poti, težko jim je karkoli dati stran, tako da tudi tukaj je fajn razumeti otroka, pa z različnimi pristopi pride do njega. Ja. Se pa absolutno strinjam s tem, da je vredno, a ne, da ni potem, v bistvu mene bilo ena taka težka misel, ki sem jo zasledila takrat, ko sta bila otroka še precej manjša, to, da okay, ko so otroci majhni, je hiša razmetana, zato da so otroci srečni. Ker če pač je hiša urejena, bodo otroci nesrečni, ker je to znak, da jaz ves čas pospravljam in se z njimi ne ukvarjam. Ampak jaz tega nisem hotela sprejeti, zato sem takrat začela tudi raziskovati naprej, okay, ne, lahko sem tudi jaz dobro počutim, ker jaz se v razmetani bajti ne počutim dobro. Ampak ne na račun tega, da bom ves čas čistila, pospravljala in vse, ampak da bo vse skupaj lažje. In če to otroci tudi osvojijo, pač se mi zdi kar velika zmaga. Super, super. Eno misel smo vmes izpostavili, s katero bom jaz kar zaključila ta naš prijeten pogovor. In sicer rekli sta, da je pomembno, da nam stvari nam služijo, ne mi njima. Ne? Tako da se mi zdi to en tak dober poudarek za vse nas. Dajmo z tega vidika gledati na stvari, ki jih imamo doma, ki nas obkrožajo. Hvala vam za ogled te lušne oddaje. Napišite nam kakšen komentar, dajte nam všeček, naročite se na naše vsebine. Dragi Meta in Tina, hvala, da ste bili moji gosti. Zelo je bilo luštno. Veseljem. Lepo se imejte in se vidimo v naslednji oddaji.